ako se uzme dobar šećer, stvarno jedan vrlo dobar šećer, onda je slatko, zdravo i mi trebamo šećer. Naše tijelo samo radi sa glukozom. To je jedina mogućnost da mi možemo prenositi snagu iz jedne biljke ili iz razne druge hrane u motorijski sistem kod nas. Ali principijelno je slatko nešto važno. Baš za ljude što koncentrirano rade. Ako neko koncentrirano radi 3 sata na kompjuteru, on mora nešto slatko da uzme. Samo bi bilo dobro da uzme nešto dobro, a ne bijeli šećer. Če bi danes nekdo poskušal beli sladkor kot novi izdelek dati na trg, nikoli ne bi dobil dovoljenja za prodajo, ker ta sladkor nikoli ne bi mogel opraviti osnovnih testov varnosti izdelka. Sladkor je na trgu zato, ker je na trgu že stoletje, drugače je absolutno kancerogena in škodljiva snov, to je konzervans, industrija ga uporablja kot konzervans in od njega pravzaprav nimamo nobene posebne koristi, razen da nam dela težave v življenju. Predvsem ga zakisa, spodbuja spremembe v črevesni flori, hrani kvasovke, uničuje mlečno-kislinske bakterije. Po vsakem zaužitju 100 gramov sladkorja, kar sploh ni veliko, recimo, če zaužijete 200 do 300 gramov sladoleda, ste že tam, vam imunski sistem pade na polovico, ker levkociti začnejo delati s polovično močjo, kar pomeni, da smo tudi bolj dovzetni na bolezni. Rakave celice se odlično prehranjujejo s sladkorjem, tako da vrsto težav imamo zaradi uživanja sladkorja. Zdaj, rjavi sladkor je skupni imenovalec za več različnih zadev. Obstaja beli sladkor, ki ga majčkeno pobarvajo, pa temu rečejo rjavi sladkor, tle niste nič na boljšem. Obstaja nerafinirani trsni sladkor, ki je boljša zadeva. Obstaja tudi tako imenovani maskavo, to je sladkor, ki je bolj praškast, ima veliko več rudnin in zaradi tega tudi manj vzame telesu, kot vzamejo beli sladkorji. Najboljši pa so sladkorji, ki niso kristalizirani obliki, ki so v naravnih oblikah, tako imenovani tekoči sladkorji, recimo javorjev ali zgoščen jabolčni ali agavin ali druge oblike, ker je samo voda shlapela in se je naravni sladkor zgosti, tako da samega sebe konzervira. To so oblike sladkorjev, ki ne delajo take težave v telesu kot beli sladkor. Z medom je tako, podobno kot z mlekom. V resnici je narava to naredila kot zdravo živilo, človek je pa iz tega naredijo truplo tega živila. Če je med nepregret, naraven, če ga niso centrifugirali, če mu niso dodajali snovi proti starevanju in podobno. In seveda, če čebele niso hranili z belim sladkorjem, potem je med zelo zdravo živilo, vendar takega zelo težko dobite le pri ekoloških biodinamičnih kmetih ali če greste recimo na otoke jadranske, ker čebele letijo 12 mesecev in jih ni treba dodatno prehranjevati s sladkorjem. Tisto žal, kar v Sloveniji dobimo, so čebele, ki so prvo slabo hranjene s sladkorjem, potem še zastrupljene z vso možno kemijo, potem pa zdravljene, da bi sploh preživele in na koncu še, če ta med obdela industrija, to, kar pride na naše police, je le truplo medu in ta med ne bo prinesel zdravja telesu. Seveda, recimo aspartami, saharini in podobno. Dosijeji o škodljivosti aspartama so že toliko veliki, da je le vprašanje časa, ko bojo tudi največji zagovorniki morali popustiti in te snovi začeti urejati in prepovedovati. Naravna sladila, celo dokazano, sprožajo povečano lakoto in zaradi tega, kljub temu, da sama nimajo kalorij, pedejo v povečanje telesne teže. O tem, da kurijo dobesedno naše možgane, pa je tudi veliko dokazov. Recimo FDA je pred kratkim zavrnila zahtevo potem, da bi še enkrat varnost aspartama pregledala. Italijanski raziskovalci so dokazali, da podgane, ki so jih hranili z aspartamom, so dobile rakave tvorbe. FDA je odgovoril, da se je to zgodilo v daljšem roku, kot predpisuje njihova zahtevana raziskava. Veste, zahtevana raziskava je opazovati podgane nekaj tednov.
Ljudje pa določene snovi uživamo leta in leta in nas zelo zanima, kako deluje tudi en teden potem, ko je uradno zaključena raziskava. Umetnih sledil pa se je treba v vsakem primeru izogibati.